Poslušate podcast Dan pred koncertom. Lepo vas pozdravljava. Primož, glasbeni urednik na Arsu. In Lidija, radijska moderatorka. Pred koncerti radijskih simfonikov v ciklu Kromatika se na kratko poglobimo v eno od skladb sporeda in z gosti pogledamo v ozadje glasbe. Tokrat bo na sporedu Kromatike tudi 9. simfonija Gustava Malerja in o njej sem se pogovarjal s šefom dirigentom simfonikov Rosenom Milanovom. This is an absolutely extraordinary piece. It's one of the last works of Mahler and to je izjemna skladba. Je eno zadnjih Mahlerjevih del, nastalo je v času, ko je bil bolan, ko je videl, da je njegovo srčno obolenje neozdravljivo. Takšno delo nastane, ko je skladatelj v eksistenčni krizi, ko čuti, da se približuje koncu življenja. Things that composer look at when they sense that they are approaching the end of their life. Malerjeve glasbe zares ne moremo čisto iztrgati iz povezav s skladateljevim življenjem. Njegova dela so polna referenc, sklicevanje na okolje, naravo, mestni vrvež, družabnost plesov, ljudskih pesmi in tudi na osebno srečo, upanja in tudi poraze. Some people think of it as a kind of a pessimistic piece with which he says goodbye to the world, to love, to za nekatere je to črnogleda glasba, s katero se Mahler poslavlja od sveta, ljubezni, okolja, za katerega je slutil, da se bo zrušilo. To je ena zadnjih monumentalnih romantičnih simfonij. Nastala je že v 20. stoletju in za njo ne srečamo več veliko simfonij takšnih dimenzij veličine. Simfonija začne po času uvod, ki je nekakšna radikalna zgostitev uvoda klasicistične simfonije, s katerim so skladatelji pripravili poslušalca na prvo temo, morda ponudili že kakšen pomemben motiv. No, pri Malerju uvod sestavljajo izključno motivi, ki se poznaje pojavljajo v temah in na pomembnih momentih simfonije. Na začetku je to neenakomeren puls v violončelih in rogu. Nekateri muzikologi v tem začetku slišijo Malerjevo srčno aritmijo. Ko je nekaj narobe s tvojim srcem, to lahko tudi slišiš. Pa tematsko pomembni štirje toni harfe in prav tako pomemben motiv roga. Tudi šestnajstinke viol poznaje še srečujemo. To me this sort of starts where the lead from the air the end. Sam ta začetek slišim kot nadaljevanje zgodbe z konca pesmi o zemlji. Zdi se kot destilacija motivov, ki pa jih zgradi drugače. Ekonomika, s katero je zgrajen ta stavek in njegova čistost, sta nekaj neverjetnega. Torej močna konstrukcija, v istem hipu pa je ta materialna bit tudi sporočilno močjo. Prva tema se začne s padajočo sekundo, ki je najpomembnejši motiv simfonije, hkrati pa je to motiv, ki je v zgodovini glasbe velikokrat označeval vzdih, vzdihljaj. Z njim se morda Mahler sklicuje tudi na Beethovnovo sonato v Es-duru z naslovom Les Adieux. Slovo. Alban Berg je pozneje v pismu ženi opisoval prvi stavek 9. kot nekaj najbolj nebeškega, kar je Mahler kdaj napisal, kot izraz ljubezni do narave, zemlje, preden nastopi smrt. In res na to vzdihom prve teme sledi mnogo temnejši kontrast. Thank you.
last 3-4 years of his life were quite dark because he lost his eldest daughter when he was composing just 100 kilometers here by the Wörthersee. Nasploh so bila zadnja 3 ali 4 leta Malerjevega življenja zelo temačna, saj je izgubil najstarejšo hčerko. Do takrat je med poleti skladal ob Vrbskem jezeru. Nad njegovo hišo ob gozdu je prelepa delovna hišica, a tja se po hčerkini smrti ni hotel več vrniti. Preselil se je v Dolomite na južno Tirolsko, kjer je danes Italija. Tam je zložil pesem o zemlji, 9. in 10. simfonijo. The absolutely beautiful landscapes that sort of inspired this piece, because he would wake up every morning and he would go to his composing house and ta pokrajina ga je navdihovala. Vsako jutro se je zbudil, se zaprl v hišico in delal 7 ali 8 ur. Odpravljal se je na sprehode, opazoval prelepe gore, srkal zvoke narave in spremembe svetlobe. It's very intimate, and in this piece you probably feel more the coexistence of music as that uses as an inspiration, like chamber music, something written for very few instruments. Simfonija je zelo intimna in uravnotežena, se lahko v njej najdemo tako navdih komorne glasbe kot velike izbruhe celotnega orkestra. Zanimivo je, kako je izrazil nekaj zelo pomembnega z le malo glasbil in kako je ustvaril eksplozijo intenzivnosti in čustev. Tudi to je zahtevno pri izvedbi, kako postaviti komorno zvočnost ob gromozanskem višku na način, da se zdi vse povezano. Put a chamber music type of sonority next to an enormous climax and how this could work naturally without feeling disjointed. V prvem stavku je del referenc na mladost, tudi citiranje valčka Johana Strausa II. Z naslovom Freud euch des Lebens, torej veselite se življenja. Maler je ta valček moral poznati iz mladosti, nastal je namreč v času njegovega dunajskega študija tovrstne glasbe, se je spomenjal v skoraj vsaki simfoniji. V njih nenehno udirajo priljubljeni plesni ritmi in teme, a z nezgrešljivo ironijo. The structure itself is quite unusual because you have 2 slow movements, one at the very beginning and one at the very end. Struktura je nenavadna, saj imamo 2 počasna stavka na začetku in na samem koncu. In oba imata zelo različno vlogo. V sredini pa sta 2 žanrska stavka. Prvi je prava antologija vse mogoče plesne glasbe v 3/4 taktu. You have a regular Lendler, you have a slow Lendler and then you have a waltz. Običajen Lendler, počasen Lendler in valček. It creates a certain level of tension, but it also creates a lot of references to perhaps what he was rebelling against to, which was this common taste. Ko se vsi prepletajo, nastaja veliko trenja, pa tudi sklicevanja na nekaj, čemur se je upiral, na splošen glasbeni okus potrošniške družbe, ki je oboževala polke in valčke dinastije Strauss, glasbe, ki ni segala ravno v vse globine, ki jih lahko doseže glasba. You know, reach the depth of what music is. Thank you.
and then the next, the Rondo Burlesque, it's also pretty much within the same realm. It's like sledi rondo burleska, ki se odvije v podobnem območju, to je neverjetno hitra koračnica ali polka, ki je v tistem času z glasnostjo, agresivnostjo najbrž zvenila precej vulgarno, groteskno. Mahler je znan po svojih izjavah, kako naj bo v vsaki simfoniji zajet cel svet. Tako kot komorna, zvočna intima, sentiment njegovih tem, njegov notranji svet, vzdušja, ki slika naravo, morajo biti tudi zraven skladateljevi pogledi na družbo in množico. Four movements, with the exception of the Rondo Burlesque, finish with this sort of like unwinding of the music. Zanimivo je, da se vsi stavki, razen Rondo Burleske, končajo z odvijanjem glasbe, brez potrditve. Nato prispemo do zadnjega stavka, ki je eno najbolj neverjetnih sloves v glasbi. Farewell pieces in music. Največja teža je na godalih, s katerimi je Mahler dosegel to ekspresivnost. Po čudovitih viških polnih ljubezni, strasti, nastopi zelo pomembna koda, zaključek. Pri izvedbi lahko traja od 7 do 10 minut, v tem času pa glasba razpade in tiho odmre. Finale je ena sama velika meditacija o površanjih smrti, izginevanja, postopnega umikanja v tišino. Mahlerju je uspelo do konca pripeljati Beethovnovo slovo iz omenjene klavirske sonate ali Haydnovo idejo v zadnjem stavku simfonije številka 45, simfonije slovesa, v kateri glasbeniki odhajajo iz odra. Le da je Mahlerjevo slovo seveda eksistencialno. Perhaps a reference of what artists could see and what the biggest mystery is of us as human beings. Tako bi lahko umetnik razumel največjo človeško skrivnost, kako umremo, se spremenimo iz nečesa snovnega v duhovno. Tako kot izginja zvočna moč, se počasi razkraja sam glasbeni jezik. Teme in motivi razpadajo na osnovne celice, na posamezna zvenenja glasbil.
you listen to these final pages of music and it's I don't think that there is anybody. Ne vem, ali je kdo to pokazal bolje kot Mahler na zadnjih straneh te simfonije. It's an incredibly moving piece for me. It's a summary of it's sort of a summit of a very very big mountain. To je neverjetno ganljiva skladba, je povzetek in vrh romantične glasbe. Nanj se je zelo težko povzpeti. Gre za neverjetno zahtevno orkestrsko delo, saj se giblje na poseben način, zelo svobodno, neenakomerno, z nenehnimi spremembami tempa in razpoloženja, z veliko rubata. It almost feels like you don't know where you're going. Zlahka se izgubiš v toku glasbe in šele na določeni točki ugotoviš, čemu je služilo vse trenje, gradnja energiji. Na koncu se vse zdi zelo naravno, prosto, polno svetlobe. Just full of light. You know, when you think about somebody writing about their death, če pomislimo na umetnika, ki piše o svoji smrti, bi lahko sklepali, da bo v tem veliko melodrame, samo pomilovanja, a presenetljivo je, da v trenutku, ko se glasba konča, ne čutimo bremena. Preprosto se ustavi, odide. In velik del zadnjega stavka se mi zdi kot velika himna življenju in ljubezni. Life and love, you know, whether you treat it as a religious subject or not, but you feel at a very calm place when you experience the end of this piece. Če vse skupaj jemlješ kot religiozno temo ali ne, čutiš pomirjenost, očiščenost. Smrt je za mnoge povezana s strahom, a ta glasba lahko pokaže, da gre za nekaj naravnega, za življenje kot nežno odvijanje niti. Ko se konča, to ni nujno nekaj dramatičnega. That gentle kind of like unwinding of the thread of your life until it just ends and that's it. There is nothing dramatic about it. To je bilo nekaj misli o Mahlerjevi deveti. Slišali smo odlomke posnetka skladbe iz arhiva Simfoničnega orkestra RTV Slovenija, izvedbe z dirigentom Antonom Nanutom. Tokrat izjemoma torkov večer kromatike s simfoniki in šefom dirigentom Rosanom Milanovom bo tudi priložnost, da bomo slišali mladega virtuoza, 15-letnega violinista Kristjana Lija, ki bo izvedel violinski koncert Čajkovskega. Vabljeni torej v torek ob 19.30 v Galusovo dvorano Cankarjevega doma na koncert ali pa k poslušanju neposrednega prenosa na programu Ars. Uvodna in zaključna glasba vsake epizode podcasta je delo Alda Kumarja, prevode je bral Igor Velše. Dan pred koncertom najdete na spletni strani programa Ars in v vaši izbrani aplikaciji za podcaste.